Dobrodošli v Kinodvoru, dobrodošli na današnji konferenci z naslovom Ženska v kinu. Konferenca, ki je organizirana v sklopu praznovanj 25. obletnice Festivala mesta žensk in je del priprav kandidature Ljubljane na Evropsko prestolnico kulture 2025. To ni Kinodvorova prva konferenca. Še enkrat dobrodošli. Nekaj sem vam jih takole izpisala, teme in naslove. Kot vidite, so bile posvečene najrazličnejšim temam do zdaj. Največ jih je bilo posvečeno temi filmske vzgoje. Mi smo zdaj tamle v letu 2019, že naslednje leto pripravljamo dve novi konferenci. To ni edino akademsko delo Kinodvora, mečkar nenavaden začetek mogoče. Če izpostavim samo en tak večji projekt, v letu 2013, ko je Kinodvor skupaj s Slovensko kinoteko praznoval svojo veliko obletnico, je ob tej priložnosti, poimenovali smo ta projekt Najdaljše leto kina, ker je projekt trajal 3 leta, je Kinodvor v obsežni raziskavi raziskal svojo zgodovino, pa tudi zgodovino kinematografov v Ljubljani, zgodovino obiskovanja kina, zgodovino filmske kulture. Ob tej priložnosti, to se pravi v tem 3-letnem letu kina, je bilo pripravljenih 10 razstav, izdanih je bilo 8 publikacij, pripravljeni ste bili prej omenjeni 2 konferenci, nastavil celo en dokumentarni film. Kinodvor je to počel skupaj z 50 partnerji, z različnimi strokovnimi filmskimi inštitucijami, pa tudi drugimi vrstami ustanov. Zagnal je 2 nova projekta, ki sta bila tako uspešna, da sta zdaj postala stalnica v Kinodvorovem programu. S prvim, torej Kinosloga, Retroseks, se vsako leto posveti svoji najbolj rdeče obarvani preteklosti, torej obdobju, ko je bil Kinodvor Kinosloga in je vrtel filme z erotičnim programom, oziroma z erotično vsebino. Druga je pa letni Kinodvor na Kongresnem trgu, Kinospored, v katerem prikazuje 3, zdaj že 4 klasike in seveda brezplačno darilo meščanom in meščankam Ljubljane. Zakaj naštevam te stvari, ki so mogoče niso v prvem planu delovanja nekega kina? Zakaj Kinodvor počne stvari, ki jih počnejo raziskovalno znanstvene inštitucije? Kinodvor vendarle ni arhiv, ni muzej, ni knjižnica, ni inštitut. Zakaj se ukvarja s takimi delno akademsko-znanstvenimi temami in vprašanji? Razlog za to je, ker Kinodvor ni, je res, da je več kot kino, to se pravi, to je prvi razlog. Drugi je to, da je Kinodvor kino zgodovino, kar je dokazal s tem, da je sam raziskal svojo zgodovino in se ukvarjal s tem, kaj je ta kino nekoč bil. Ampak jaz verjamem, da je Kinodvor tudi kino, ki razmišlja, ki raziskuje, ki se preusprašuje o tem, kaj počne, zakaj to počne. To je tudi kino, ki deli svoje znanja, ki načenja vprašanja, ki jih recimo se prej o njih ni spraševalo med kino prikazovalci, to se pravi med prikazovalci filmov. Tako da to bi bil recimo en tak odgovor, zakaj Kinodvor to počne. V podstati vsega tega je pa, mislim, da osnovna predpostavka, na podlagi katerega Kinodvor deluje, in sicer verjamemo, da film postane film takrat, ko ga nekdo gleda, to bi bila recimo taka prva trditev, in druga, da globoko verjamemo, da se v najboljših možnih pogojih in iz vseh vidikov to lahko najbolje zgodi prav v kinu. To se pravi, če zdaj smo tako skoraj na znanstveni konferenci, lahko izpeljamo formulo, ne? Torej, da je kino, je vedno film plus gledalec, oziroma občinstvo. In če vas že takoj upozorim na te 2 različne besedi. Seveda, delamo za gledalca, želimo si pa občinstva. To se pravi, vse to počnemo, da iz tega enega gledalca, ki nam je enako pomemben kot občinstvo, naredimo občinstvo. Tako da to bi bila nekakšna podstat. Tako da, preden se posvetimo tej zabrisani ženski iz prve slike, ki je seveda fotografija nastala v 60-ih letih tamle v predverju Kinodvora,
takrat, ko so se šele prvič pojavile fotografije občinstva in notranjosti, samo še nekaj fotografij iz zgodovine Kinodvora, da preletimo, kako je Kinodvor nastajal. To se pravi, kot boste opazili, do 60-ih let ni fotografij notranjosti. To so njegova življenja. Zelo podobne zgodbe, kot jih imajo druga kina po svetu. Šele v 60-ih letih vidimo notranjost in vidimo publiko. V tem primeru, v obdobju erotičnega kina sloga, se pred vrati drenjajo pretežno moški. Lahko si še pogledate, kako velika je bila dvorana in koliko stolov so noter zbasali. In potem obdobje vijoličastega Kinodvora, nekakšna Karibi oaza pred prenovo v art kino, ki je prvo obdobje vsebinske prenove tega kina. O tem, zakaj ni uspela, bo veliko več lahko povedal kasneje Kun, z vidika seveda občinstev. In Kinodvor, kot je nastal in postal že v osnovi od samega začetka v letu 2008 z temi prejšnjimi predpostavkami po formuli, ki sem jo prej omenila, kar verjetno lahko potrdi Nina Peče Grilc, prva in dolgoletna direktorica Kinodvora, ki jo pozdravljam med nami. Skratka, upam, da sem to formulo zadela in je postalo in je Kinodvor v teh 10 letih postal to, kar je danes. Ampak ta konferenca med drugim je namenjena tudi temu, kajti zgodba se nadaljuje, Kinodvor je na veliki prelomnici, pripravljamo mestni miniplex, tako da ta konferenca je tukaj organizirana iz zelo sebičnih razlogov. Raziskujemo, razmišljali bomo skupaj in pripravljali vse za to našo ekspanzijo in napad na širši ljubljanski center in širšo okolico. Tako da uspešno konferenco vam želim in hvala.